priklopil pač svoj srce. Mogoče raje takole nastavim. Komod. Projekt Ictus Cordis, mesto malo bolj umetniški, malo bolj raziskovalni, malo ven iz tega klubskega zvočno-muzikalnega dela. Da sem povedal to pač priklopil srce, oziroma tako je. Ena frendica, moja zelo prijazna, zelo prijetna frendica in prijaskana, tudi producentka Alja Bulič, me je nagovarjala že nekaj let, daj kaj pa boš s tem projektom, daj ta projekt, no, daj nekaj naredi s tem projektom. In pa v bistvu počas me ona nekako pripravila do tega, da ok, lej, daj razpisi so, daj prijav na projekt. Pa jaz, moment se ne da s tem ukvarjati, lej, če boš ti prijavila, pa se s tem ukvarjaš z veseljem, lahko z veseljem to narediva. Jaz ti lahko spišem eno osnovo, pa lahko pač prijava. Pa pa v bistvu ne, se zmenila, da vsaj nekih 10% zaradi tega, ker se ukvarjaš s tem, nekaj pač, da vsaj lahko dobiš. Če dobiš, itak se mi je zdel, da to lahko pozabam zaradi tega, ker pač sem že prej prijavil jaz sam in so me skenslali ene 5 let nazaj, 6 let nazaj sem prijavil tudi na ministrstvo, pa na mestno občino in so me enostavno ni bilo to dosti zanimivo. Mi so videli te vizije. Tva. Potencijala tega. Tako da v bistvu pol sem, pol me je Alja to prepričala in je prijavila in sem dobil teh nekih, ne vem, neko osnovo, neka 2 ure ali nekaj tajska, neč nekaj konkretno, vsaj to, da sem imel motivacijo, pa lej, se v bistvu pa mogoče lahko vsem začnem nekaj delati na temu. Tako da takrat tudi nisem imel čisto razjasneno sploh kaj. Vedel sem, da tehnološko je to zajeban, da ne moram v bistvu postaviti zdaj v klubujati, priklopati vsajcega srca posebej in tako naprej. Tudi sama ideja o tem projektu se je že precej spremenila od tega prvotnega smisla. Kaj pa je bil prvotni? Na, to pač, da nam vsajcega posebej. To, pa, ja, da bi kar vse, cel klub, pa cel žur, pač to je bila zajebancija, ne, iz tega. Matrica scena. Ja, ja. Ne, sam, pa sem pa v bistvu to pre... Druga varianta je bila ideja to, da bi imel 10 ljudi noter v prostoru, kjer so vsak na svojemu sedežu priklopljeni na svoj ta puls senzor oziroma na svoj mikrofonček, vsak ima svojo barvico in projekcija z, ne vem, temi 10, 8 krivuljami z različnimi barvami. Vsak ve, kakšna barva je njegov stol. In ve tudi, kjera krivulja je kjera. In da bi jaz zdaj z njihovimi srci potem miksov pa jih se preigravil pa tako naprej, da istočasno barva krivulja oziroma njegovega srca bi bila na projekciji, istočasno bi pa jaz to miksu in njega odmaknil, njega dal gor in se poigravil na nek ta način. Ampak spet, to je tehnološko bilo takrat, to je pač funkcijate nazaj. Ta krivulja v smislu kakor nek osciloskop. Ja, to, to, v tem smislu. Okay. Ali pa kot EKG varianta. Aha, sam to, ja, da se ve, da vsak ima svojo barvo, zato da točno ve, aha, zdaj moj srce noter, zdaj ga ni. Na nek ta način. Ne? A da bi preklaplo. Ja, tak. Ja, jaz to se predstavljam zdaj, recimo, kako bi lahko to naredil, da bi nekaj na Abletonu pa prek Maxa, da bi imel to kontrolo, a veš, z zvokom direktno pač... Na ta način, ampak later, to enkrat mogoče. Tako da pa sem pa iz tega v bistvu začel najprej delati s svojim srcem, sploh da sem zaštekl, kaj se dogaja. Se pravi, sem... Ictus modulatio, da gremo. No. Ja, ja, tako je, okay. Ictus modulatio, kjer sem sploh iskal način, kako zdaj svoje srce ozvočiti, oziroma kako sploh, kaj sploh narezni. Čist tehnično gledano. Ja, pa tudi muzikalno, kaj z enega tudum narez, da boš imel zvok muske. Mislim, kako iz tega sploh, nisem si niti še predstavljal čist dobro. In sem se začel poigravati z različnimi mikrofoni, ne vem, te bubice sem tlačil noter v stetoskope, pa sem, ne vem, navaden mikrofonček probavil noter v tubico, pa tudi čez, pa svašta, ful sem probavil vse različne načine in itak vedno je bila težava z mikrofonijo oziroma s feedbackom, tako da sem to skozi malo se boril s tem, kako bom zdaj to sfuril, ne vem kaj. Ko sem se pa v končni fazi tudi odločil, da pač enostavno je to na slušalke vse, še vedno je težava z feedbackom, če je na zvočnike. Ampak tudi sem spoznal pa s časoma tekom te raziskave, oziroma postavljanja projekta, da
imajo te slušalke ogromen point, ker te postavijo v eno to svoj prostor, prostor intime, odmaknen si iz tega prostora, nisi več, nimaš več tega odmeva od prostora in tako naprej, ampak si res izoliran v svojemu spaceu.